V nedeljo 15. septembra je Zavod za kulturo, šport in turizem Žalec izpeljal zaradi slabega vremena preloženo kolesarjenje po spodnji Savinjski dolini, ki je ponavadi organizirano vsako leto konec meseca junija. Več kot 100 kolesarjev se je zbralo pri Žalskem ekomuzeju, kjer jih je strani organizatorja pozdravil Matej Sitar iz enote za šport in jim predstavil pot, ki jo večina udeležencev že dobro pozna. Štart je bil ob 9. uri, glavnina pa je s potjo dolgo približno 50 km opravila v dobrih 3 urah. Od Žalca so se peljali preko Vrbja in Svetega Lovrenca do Prebolda, kjer je tamkajšnje turistično društvo pripravilo prvo postojanko. Od tam jih je razgibana cesta vodila vse do drugega premora v občini Tabor. Na tretji postojanki na Vranskem so kolesarji obrnili smer vožnje ter se odpravili nazaj proti vzhodu, mimo Braslovškega jezera, kjer so jih pogostili tamkajšnji turistični delavci. Po krajšem predahu pa jih je čakala še ravninska in zato tudi nekoliko hitrejša pot mimo Polzele, Grošovelj in Gotovelj do cilja, ki je bil tudi letos pri fontani pil zeleno-zlato. Tam jih je pričakala topla malica in žrebanje 10 štartnih številk. Sreča je žrebanim prinesla kogojev vrček za pivo.